Ja, to sem jaz pol slišal, ko je bilo konc predstave. Ja, vsakič, ko daš neko svoje delo po mesecih, truda in vaj in vsega in je to pred polno dvorano je izjemna nagrada in sem res vesel in hvaležen vsem tem ljudem, ki so prišli danes, tako da super, odlično. To je bilo nek upravni odbor Celjskega literarnega društva, tam nekje konc maja, junija, ko je naš predsednik prišel z idejo, da je pred leti videl uprizorjene poezije, se pravi predstave, sestavljene iz pesmi. In je meni dal to kot izziv, če je to mogoče narediti s poezijo Celjskega literarnega društva. Jaz sem se pol celo poletje tega malo tepil, ampak septembra sem se pa dejansko lotil in je potem nastal ta tekst, ki ste ga danes videli, ki je sinteza nekih 55 pesmi 21 avtorjev, nekako logično, dramaturško urejenih v neko zgodbo. Ja, seveda, pesniki v Celjskem literarnem društvu niso profesionalci, to so ljubiteljski ustvarjalci, zato nekateri med njimi niso širše znani, čeprav mislim, da praktično vsi, ki sem jih vključil, že imajo izdano kakšno knjigo, kakšno zbirko in tako naprej. Sistem izbora je bil pa čist preprost. Vzel sem literarne revije Celjskega literarnega društva, Vseslednja za 13 let nazaj, sem jih trikrat prebral, izbral pesmi na temo ljubezni, potem naredil neko sestavljanko in potem je nastal ta tekst. Seveda, bili so povabljeni vsi, katerih je bilo mogoče najti kontakt, zdaj vseh ni več v bazi podatkov, seveda pa so bili v začetnem filmčku tudi tisti, ki so posredovali svoje fotografije predstavljeni. Se pravi, to konkretno predstavo bomo ponavljali 25. januarja, se mi zdi, v Špitalu, pa dogovarjamo se okrog kulturnega praznika s Celjsko knjižnico. To je zaenkrat, kar se tiče te predstave, delamo pa že nove projekte, tako da v marcu načrtujemo premiero Shakespeareove Kar hočete, to bo za eno večjo zasedbo, pa potem še verjetno tam junija eno monodramo.